Lepo pozdravljeni. Da ne bom pa dolga, bom mojo predstavitev prebrala. Knjiga Zgodovina slovanske mitologije v 20. stoletju priznanega ruskega jezikoslovca in semiotika Nikolaja Mihajlova je šla 10 let po njegovi smrti. Čeprav jo je napisal v slovenščini, je pred tem leta 2017 izšla v ruskem jeziku, izdali pa so jo sodelavci Inštituta za slovanske vede Ruske akademije znanosti v Moskvi. Slovenski izvirnik sva s kolegom Nejcem Petričem v naslednjih letih še dodatno dopolnila in pripravila za objavo. Tako da je zdaj ustrezno izpopolnjena, vendar le lahko izšla tudi v slovenskem jeziku. Nikolaj Aleksandrovič Mihajlov se je rodil v Moskvi leta 1967, kjer je vpisal tudi študij klasične filologije na Moskovski državni univerzi Mihajla Vasiljeviča Lomonosova. Leta 1989 je diplomiral in nadaljeval študij na Inštitutu za slavistiko in balkanistiko pri akademiku Vladimirju Toporovu, ki je bil skupaj z Vjačeslavom Ivanovim eden od ustanoviteljev ruske mitosemiotične šole. Po končanem študiju in terenskem delu v baltskih državah, predvsem v Litvi, je prišel v Italijo, kjer je najprej predaval ruski jezik in slovansko mitologijo na univerzi v Pizi. Leta 1998 pa je postal profesor slovenščine in predstojnik katedre za slovenistiko na univerzi v Vidmu. Njegova odlika je bila dobro poznavanje številnih jezikov, med drugim je slovensko govoril kot materni jezik in v slovenskem bajeslovnem izročilu je videl veliko arhaičnih elementov, ki omogočajo dodatno osvetliti slovansko mitologijo, predvsem tudi je izpostavil povezavo med krasnikom in Perunom. Med drugim je slovenski mitologiji posvetil tudi posebno poglavje v tej knjigi. Naj omenim še, da sva skupaj z Nikolajem Mihajlovim zasnovala znanstveno revijo Studio mitologika Slavika. Prva številka je šla leta 1998 in revija izhaja še danes. Spremlja pa jo knjižna serija Studio mitologika Slavika Suplementa. In v okviru te serije je šla tudi pričujoča knjiga. Torej, v knjigi, ki je pred nami, je Nikolaj Mihajlov podal dober pregled številnih raziskav slovanske in baltoslovanske mitologije. Predstavljena so dela, ki so pisali poučevalci slovanske mitologije na podlagi pisnih, kot tudi folklornih, jezikoslovnih in arheoloških virov. Od 48 načrtovanih raziskovalcev slovanske mitologije jih je Mihajlov uspel predstaviti le 27, ker je pač preumrl. Njihovo vrsto začenja delo dužiško-srbskega avtorja Mihajla Franzla o slovanskih malikih iz konca 17. stoletja. Vendar je največ raziskovalcev iz 20. stoletja, kar upravičuje sedanji naslov knjige, ki ga je dal že Mihajlov. Avtor med drugim poudarja, da so lahko tako imenovani prvotni viri, torej poročila kronistov in letopiscev, sicer nepopolni in nejasni, vendar kljub temu danes nihče ne dvomi, da je slovansko poganstvo s svojimi maliki, obredi, svečeniki, vedeževalci in podobno res obstajalo. O tem pričajo pisni, zgodovinski in tudi arheološki viri, kot so na primer domnevna poganska svetišča na otoku Rujnu, danes v Nemčiji, ostanki naselbin pri Novgorodu v Rusiji, ostanki slovanske naselbine v Milštatu v Avstriji in navsezadnje tudi Zbruški dol iz doline reke Zbruč v Ukrajini, ki je predstavlja tudi po vsej verjetnosti Sventovida in je upodobljena na naslovnici te knjige. Večji del pisnih virov je upošteval leta 1931 že nemški slavist Karel Mayer, ki pa je analiziral le grške in latinske vire, zdaj pa so v tej knjigi zaobjeti tudi slovanski viri.
Na podlagi poglobljenih etimoloških in semiotičnih študij, predvsem pa kot dober poznavalec antičnih in staroslovanskih virov, je Mihajlov skozi prežitke poganstva, ki so se ohranili do danes v različnih, pogosto zelo modificiranih oblikah, predstavil tudi nekatera svoja spoznanja, povezana predvsem z mitsko-ritualistično dediščino baltoslovanskih narodov. Hvala za besedo.